V petih razstavnih prostorih, ki predstavljajo zaključeno časovno obdobje, so v obliki panojske predstavitve povečanih fotografij in dokumentov prikazani pomembni dogodki, ki so vplivali in zaznamovali življenja Posavcev v 20. stoletju. Razstavo pod devetimi zastavami Posavje 1900-1990 so v Posavskem muzeju Brežice pripravili leta 2013 in jo od tedaj dopolnjujejo. Vsako leto iz razstave izberejo določeno temo. Letos so ob dnevu spomina na holokaust 27. januarja želeli opozoriti na žrtve druge svetovne vojne. Seveda smo tudi mi želeli opozoriti na žrtve, ki pa so prav tako iz naših krajev, se pravi Posavje je bilo v bistvu res zelo veliko, veliko žrtev je dalo za to, ker so bili več kot 80% ljudi naših izgnanih. Seveda je s tem povezan bolj grad Reichenburg, ampak seveda mi smo Posavski muzej, je tudi iz celotnega območja je bilo ogromno ljudi, tudi v, ne samo v delovnih taboriščih, tudi v koncentracijskih taboriščih, tudi v Auschwitzu, ne, ki je bil na ta dan osvobojen, zato je tudi spominski dan in je to tudi za nas izjemno pomembno. Kot še dodaja Črnedič Krošnjeva, je naloga muzeja, da opozarja na nesmisle vojne. Jaz sem ena izmed tistih muzealcev, ki predvsem želimo povedati, da vse, kar prikazujemo v zvezi z vojno, je predvsem to, da želimo opozarjati, kako pomemben je mir, kako pomembno je nenasilje, kako bi bilo odlično, če bi vse orožje imeli mogoče v muzejih ali pa na kakšnem uničenju, to bi še jaz bila bolj za to. In bi res opozarjali s podobami, ki jih je tudi pri nas kar veliko, kako je to predvsem nek nesmisel tega človeštva in tisto, kar se res ne bi smelo ponoviti. Razstava torej prikazuje življenje v Posavju od začetka 20. stoletja do osamosvojitve Slovenije. Gre za široko obdobje, ki so ga zaznamovale prav zastave, se pravi 9 zastav, 9 različnih držav in to je naša kolegica tudi zelo dobro izpostavila. Najprej seveda se začne bolj z nekim razvojem, s prvo svetovno vojno, z razvojem društvenega, družavnega življenja, kar je bilo med vojnama zelo pestro na celotnem območju. Potem je to žalostno obdobje 41-45 in pa seveda razne podobe, kot sem že rekla, tako iz teh krajev, kot iz življenja v taboriščih, tako delovnih kot koncentracijskih, sam izgon, kako je to potekalo, predmeti, ki so tudi povezani z Kočevarji, ki so se tukaj naselili. Kočevarjem so posvetili del lanskoletnega programa. Ker tudi tu želimo nekako ves čas opozarjati na žrtve na vseh straneh, ne, na v bistvu tiste, ki se ne ukvarjajo s politiko, ki se ne ukvarjajo z nekimi velikimi zgodbami, živijo neko vsakdanje življenje, pa na koncu so vedno na najslabšem, bi lahko rekli. Ne. Prikazano je tudi obdobje obnove. Na tej fotografiji je tudi gospa Marjanca Dobnikar, od katere smo se poslovili lansko leto in ji ves čas tudi posvečamo nekaj pozornosti, ker je bila res mojstrica peke in je na primer bila tudi zelo vključena v narodno-osvobodilni boj, pa potem tudi v prenovi, v obnovi, v razne tabore in ker sem jaz podbočja, na primer je bila tudi na eni delovni akciji oziroma brigadi v podbočju, tako da takšna stvar se mi zdi, da še prav posebej zanimiva, se pravi, da skušamo tudi manjše kraje vključevati. Zadnji razstavni prostor je namenjen gospodarskemu razcvetu in razvoju Posavja od leta 1950 do samostojnosti Slovenije leta 1990. In to pa obdobje zaznamujejo tako gradnje tovaren, gradnje nekih novih pridobitev, kot je bil recimo kulturni dom Krško, ki je bil pač v tem okolju res nekaj posebnega, potem pa ljudje, ki zaznamujejo. Žal smo tudi dopolnili eno izmed tabel, ker je pač lansko leto umrl tudi Alojz Rebula, ki je del teh naših posavskih obrazov in seveda na ta način ves čas tudi to razstavo aktualiziramo, dopolnjujemo in jo delamo na nek način živo.